Gaš Perifel bo z nami v nadaljevanju. Lepo zdrav. Živjo, lepo zdrav. Priplesal si do novega singla. Ja, res je. Evo, z ekipo smo izdali nov singel, Vse da ne ba, pred kratkim, ki smo ga pospremili na radijske postaje in ki je hkrati tudi napoved končno mojega novega albuma, ki bo prišel s mladi. Torej, še bo do albuma nekaj plesnih korakov treba vzeti? Tako. Imeli bomo še singel novembra, potem pa s februarjem prihaja še ponovno drugi singel in izid albuma. In potem boš Vse do neba. Ja, potem pa nas čaka bandom promocija, nekaj bomo imeli že sedaj v jeseni, predvsem promocijo je skladbe, obeta se tudi kakšen nastop, potem pa smo mladi, ja, bomo tudi z ekipo šli okrog po različnih postajah, tako da se v bistvu zelo, zelo veseli. Vse do neba je tvoja nova, je pa taka zelo energična pesem. V zadnjem času si sicer bil bolj v baladnih ritmih. Ja, v bistvu je Vse do neba, tako kot si omenil, taka plesna, sproščena, pozitivna skladba, ki nosi v osnovi ljubezensko sporočilo, ampak radi si jo lahko pretvorimo nekako tudi v drugačen pomen, kot sama skladba govori tekst, pride čas za vse nas, ko se odpre nebo, se pravi, če ustrajamo v vseh tistih srčnih željah, nekako vedno pride čas, da nam na konc konca uspe to, kar si želimo. Delaš z različnimi avtorji, to pomeni tudi raznolikost glasbe. V bistvu zdaj trenutni album sodelujem z istimi avtorji, poleg tega, da sem kar nekaj sklad napisal sam za album, ostale pa so napisali del moje ekipe, Nedim Puškart, Dej Košer, ki sta dejansko oba velika avtorja na slovenski glasbeni sceni, sta napisala kar precej dobrih letih hitov. Svoj projekt sem pa produkcijsko zaupal Sarajevčanu Makiju, ki je pa tudi delal že z velikimi imeni, produciral albume Tino Merlino, Nini Badrič, tako da sem zelo vesel, da smo se tudi mi, oziroma sem se mi to našla v tem projektu. Gašper, bo skladba doživela tudi ekranizacijo? V bistvu s tem se še ukvarjamo, če bomo ali bomo video spod posneli, ne, malo še razmišljamo, kako pa kaj no. Bova pa sedaj jo poslala v eter ali pa do neba. Odloči se sam. Odlično, zelo vesel sem, da jo boste predvajali tudi vi, da jo predstavimo vašim poslušalcem. Vesel sem zelo vaše podpore, vašega radija, tako da res, res najlepša hvala za predvajanje. Sem Gašper Rifel in poslušate oddajo Radioaktivno. Znajo reke so ljudje, tu naj jim bo poslednji ples. Je težko, ko si na tleh in zdi se svet v temo je. A pride čas prav za vse nas, se odpre nebo, ko jo sem z njo in greva gor se to ne. Lepo mi je s teboj in najsvet.